ustvarjajo angelsko zvenenje, robusten dotik, odzven, ki traja, ki se spoji z lebdenjem zraka, ki išče svobodo emocije in njen odziv. Strune imajo čas in daljavo, moč in krhkost, slast in ostrino tihega stika. V davnih časih so bile dih narave, podaljšan zvok in kratek čas spomina. Zemlja je zadrhtela, drevo je zadišalo po zemlji. Umetnik, ki je iskal prisluhe na tujem, se je zbal, da se bo izgubilo, kar so mu dale strune. Tiste, katerih se je prijel prah, ki so mu pustile, ker so dolgo, preveč dolgo, iskale dotik nežnih prstov.
Bila je majhna, kos lesa. Bila je čista, do ust je sedla, piščal iz starih časov, izlet preprostega diha, 60.000 let. Kako daleč je ta čas. In kako blizu nam je zvok, ki še vedno plava po neskončni divjini sivega morja. Zvok izgine, zvok ostane. Piščal je bila majhna, iz kosti. Zdaj je veliko večja, iz lesa, iz kovine.
ko se veter dotakne ust, ko okno začuti dih Boga Eola, ko strune zazvenijo v morskih oknih in iščejo odzven delnih tonov, ko se okno navzame morske sape, se glasba izostri in plane na dan. Sape oživijo, strune onemijo. Za trenutek, za hip. In potem se zgodi šopek tonskih variacij z glasbilom, ki je nežno kot ženska. Ko nas je več, se zvok zgosti, plane na dan, poišče barve. Kdaj je zvok pridobil barvo? Kdo ve? Listje spreminja barvo iz zelene v rjavo, lasje spreminjajo barvo iz črne v sivo, ljudje spreminjajo barvo iz rdeče v črno, iz rdeče v zeleno, zelena obledi, porjavi, kot listje, ki je bilo najprej zeleno in je na jesen rjavo. Kaj je barva? Je zid ali stena? In kaj je zvok skupine flavt? Je čudež narave. Glasba ni vse, kar se dotika mojega ušesa. Glasba ni zvok, ki se sprehaja naokrog. Glasba ni vse, kar nas obdaja. Glasba je več kot to. Glasba je odprto nebo, ki se dotika zemlje.
Glasba je neskončna lepota, ki išče dotike, ki najde spomine, ki se zgodi v trenutku in potlej izgine. Neskončna je lepota zvoka, kako čutna je tišina narave. Zvok se pokvari kot človek, ki izgubi sopotje narave. Glasba, tista, ki jo ustvari spomin na gorečo katedralo, na bližino narave, na stisk prijatelja, na orgelsko višavje sedmero flavt, poišče tišino in o njej razmislek.
Orkester je nekaj posebnega. Razkriva globino prijaznih misli, poišče sen, ki se je zgodil, da bi se spomnil resničnih dogodkov nekega čudnega časa. Tistega, ki so ga osvojili zlobni ljudje in z njim ravnali, kot da je samo njihov. Tisti glasbe ne marajo, ker jih preveč opominja na čas hitrih sprememb zaporednih zvokov, ki osvajajo prostor, v katerem kraljuje igra senc z oceli. Krogi se vrtijo, naj bi jih bilo 6, morda 7, a sta največkrat samo 2. Ti in jaz. Jaz in ti. Krogi so moja usoda, moj spomin na vse, kar se je zgodilo, ne da bi zagorela slutnja hitrega letenja nad oblaki, nad ljudmi, ki jih skoraj ni videti. Tam, spodaj, vlada trdi stisk rok, ki je malokdaj prav.
Zakaj sence? Zakaj ne svetloba? V ospredju je igra, igra senc in svetlobe. Odsevi so pravi, odbliski so čisti in vse, kar se dotika narave in mojih sanj. Ko je Pitagora slišal izven prekinjene strune, je videl prihodnost. Slišal je zvok, ki je spremenil pokrajino, ki jo bodo prepredli tisočeri prameni, ki jih bo ozvočil zrak. Če bomo spridili zrak, bodo flavte onemele, bo dih izginil iz mojih ust, pa tudi iz tvojih. Zmagala bo tišina, iz katere raste vsa umetnost, ki vse spremeni v lepoto, ki razbija grdobije sveta. Krogi se bodo vrteli hitreje, hitreje. Vrtinci bodo objeli zemljo, vodo in zrak. Dih bo ozvočil zrak in zrak bo sprejel kroženje in ustvaril vrtince. Glasba ni vse, kar nas obdaja. Glasba je več kot to. Glasba je odprto nebo, ki se dotika zemlje. Glasba je neskončna lepota, ki išče dotike, ki najde spomin, ki se zgodi v trenutku in potlej izgine. Ura je 12. 12 flavt si bo podalo zrak in v zraku bomo začutili vrtince.
Zgodi se, da misli odidejo, da jih odnese veter, kot slamnato pero prepuščeno vrtincu časa. Zgodi se, da se spustijo melice, da se veter umiri, da se tiha noč spusti. Zgodi se, da slišim veter in morje.
počasi uničujemo zemljo in umetnost. Presahne